Živjo, jaz sem Luka in sem se skupaj s čuvajko Metko že podala po potovanje po svetu nevrtne živali. Naj živali že čakajo na te v Lidlovih trgovinah po vsej Sloveniji. Spoznaj jih, napolni album in sodeli v nagradnem kvizu. Ker so nevrtni živali res naj, pa se lahko z super nagrado oskrbnih živali za en dan vozo Ljubljana poteguje židaj. Zapiši v komentar, katera je tvoja najljubša žival, dodaj hashtag nevrtni živali in se naroči na naš YouTube kanal. Naj se dogodi in začne!